Gospod Petek, kaj pa vi v državnem zboru, kaj ne bi morali biti na Savi? Točno. Ponavlja se stara zgodba. S tem, da s to razliko, da tokrat sem vedel, da gre komisija na Sovo, pred par meseci pa o tem sploh nisem bil obveščen. Seveda je to nekorektno predsednik, glede na to, da sta ob enih potekala dva odbora, odbor za zunanje politiko in odbor za kmetijstvo. Vi ste član odbora za zunanje politiko? Ja, član odbora za zunanje politiko. Na dnevnem redu so bile pomembne točke in seveda nisem mogel manjkati. Pa ste morebiti ga prosili gospoda Gantarja, da bi odložili ta oziroma predstavili ta obisk? Ne, to ga nisem prosil, ker zakaj ga bi? Je pa seveda zadeva nekorektno speljana, glede na to, da vsak kdo ve, da ima vsak na Lotosnovcu, vsak ima dostop do Lotosnovca, ve, kaj poteka v državnem zboru na določen dan. In seveda danes v torek je bilo polno odborov, komisij, kjer so prisotni poslanci, nekateri so sicer si zamenjali, so si dobili substitute in so šli na Sovo, jaz žal tega nisem mogel. Pa bi se morali biti zdaj odpravili tja? A zdaj je pa pozno. Ste pripričali? Ja, lahko bi poklical gospoda Gantarja, s tem, da na soji nima telefona, bi bil velik problem. Kaj pa, če mi dva zdaj izvedeva ta klic gospoda Gantarja in vidiva, če sploh še je tam? Vse, če se bojavo, potem so že opravili razgovor. Ja, točno. No, probajmo. Njegove številke pa nimam. A nimate? Ja, jaz sem pa tudi ne moram pomagati. Kaj, imate? More biti, no? Nisem prepričan, ampak... Dajmo poklice. In bo še predsednik Gantar povedal, kaj je za vašo televizijo. Zvoni. Gospod Gantar, Miro Petek pravi, da ponovno ni bil zmožen iti na Savo. Ali to drži? Pa ste vi zdaj že upravili ta ogled? Kdaj se pa vrnete nazaj v državni zbor? Ok, najlepše hvala. V državnem zboru? Enako, živjo. Kaj pravi gospod Gantar? Da so upravili ogled tisto, kar so v bistvu mislili in da prihaja v državni zbor. Tako da, vredno se lahko vidva soočita. Točno.